To je za vse tiste, ki se ne šparate. Če bi razlagal od začetka, preveč bilo bi za razlagat, ker prišli so do zaključka, da ne moreš nam več pomagati. V očih večine smo kot početkani listi, kogar se ne da v ropa, ta nikomor ne koristi. Za nastalo situacijo, kao krivi smo si sami, delamo le slepotis in so sami stroški z nami. Ok, sej ne rečem, da okolj glavnem si, jaz si pod drug stopane, delamo največji pizdari. In vse to sam spoka ni specifre v sistemu, da se trudimo nov samo, da se nasprotuje temu, da ne smeš se samo odločat, kaj na koncu bo iz tebe, vsi kar na tekočem traku in vsako kota jebe. Tako karkol se trudim, da karkol bi spremenil. Velikat rešitvi sem priča fenomenu, da predstave o nas v svojih glavah ne pozdravijo, za njih smo blagozna fako in za nas še vedno pravijo, da načamo delar, so spar, pa se drogelar. Dan pa sej, vsi so isti. Gagamano spot, manekenke že na pisti. In kaj nam bo umetnost, kaj globoke misli, ker živijo najle tisti, ki prinašajo koristi. Jaz zakaj bi bral knjige, sej vsi so bili pijanci. Grem rek ženi dam, da ne skladijo se mi žganci. Slovenske novice, kmetija pa dve flaši. Rad ma veselice, ob nedeljah sem parmaši. Oki stari, kaj ne ti rečem, čizmaš kot live, že kar frizerju tečem. Izpisu se bom iz filozofske fakultete, rodo vse kitare, po platu si odkete. Želi si loh, sem tisto, kar želijo si ostali. Stali bojo si po kočo, več v žepu, manj v glavi. In dejte mi povedat, kdo je zdaj te jači. Tiska pura sebe, ali tiska nos Versači. Noč nam odbira, se spal, pa se drugira. Spal, pa se drugira.